Lepo pozdravljeni, moje ime je Lili Sorum in vabim vas v mojo družbo vsak ponedeljek ob 8. zvečer, ko bomo povedali, kaj je numerologija, kako nam lahko pomaga, pripravili se bomo na teden pred nami, povedala bom, kaj je dobrega, kaj je slabega. Torej, vabljeni vsak ponedeljek ob 8. na ETV.